daje, tako tistemu, ki prejema, kot tistemu, ki daje. Ne, to boste, če sami, gotovo sami daj, komu te pomagate. Mislim, da je ta občutek, da lahko nekomu pomagaš in da te nekdo potrebuje, in tisti, ki to vedo, zelo rabi pomagajo. In moram reči, zanoč sem bila v Kopru, kjer sem obiskala društvo Sožitje, kjer so sami čudoviti ljudje. In tam res dobiš eno energijo. Jaz sem vedno zelo vesela, ko lahko pohvalim in se še česa naučim. Ne, mislim, da jaz upam, da bo zdaj v teh časih prostovoljstva vedno več in bi sploh svetovala vsem, ki imajo včasih dolg čas ali pa so osamljeni, da se prijavijo in toliko je možnosti zanimljivega dela, ki ti je v veselje, da je treba to izkoristiti. Imamo vse, v nas je veliko lepega in dobrega in škoda, da bi to ne bo izkoriščeno.